mogoče kar na manjco, ko jim prvi vtis. Odpremo. Meni je bil bolj pomemben učitelj, ne? Zaradi tega se mi zdi, da ima ta učitelj veliko več težav kot Brem in cela familija skupaj, ne? Da se to že na prvi pogled videl, ker je bil tako na videz trd, se ne rečem, da je trd, ampak ker je igral avtoriteto, ker je imel potrebo, da je bil red, vse pošlihtan, tiste klubi in tako naprej. In že z prvih parih prizorov vidiš, da je to delen učitelj, ker je zafrustriran, ker ima težave. In ni pa rečen, da je slab človek, ampak hoče imeti svoj red, svoj prav in tako. In ko naleti na enega takšnega učenca, ki pa je imel doma starše, ki so ga razumeli, podpirali, lahko bi kdo rekel tudi razvajali, ne vem, to bo Vili povedal, ne, je to zelo hud konflikt dveh popolnoma različnih vzorcev, ki ni šans, da se bosta lahko prepletla, ne, ni možno, ne. Tako da, jaz, če pa tukaj sedim kot gibanje, kakšno šolo hočemo, ker to vlogo ste mi hvala Bogu zaupali, bi rekla, da smo mi v našem memorandumu pod prvo točko napisali, ne, da je zelo pomembno, kdo je učitelj in kakšen je učitelj. In da zato bi morali kolegica Alenka, po našem mnenju, na pedagoških fakultetah uvesti sprejemne izpite z zelo resnimi pogovori s kandidati za učitelje. Jaz sem sama končala pedagoško akademijo, sem diplomirana učiteljica matematike in fizike, učila sem vse življenje, ker sem inštruirala najtežje primere, take brame so mi dali že v osnovni šoli za učiti in sem imela z njim nobenih težav, kot so bili najbolj bistri. Ne? Ampak smo se veliko hecali, humor in vse to in igrali in se zmišljavali, ker važno je bilo, da so bili motivirani, kot tudi, ko je ona rekla, ne boš znal zračunati avtobus, koliko je težek, pa tako naprej, je dečko takoj dojel, da rab matematiko in se je začel učiti matematiko. Tako da, pol pa s kolegicami iz gibanja kakšno šolo hočemo, smo na koncu rekli, da to je pravzaprav čudovit konc, katarzičen konc, da je to na nek način pravljica, ker v šolah se takole ponavadi ne konča, ne, in ta pravljica nam je dopadla. Podatki kažejo, da število otrok, ki imajo učne vedenjske ali druge težave, narašča. In sicer ste zapisali nekje, da bolj ko je socialno okolje strogo, manj je tolerantno do drugačnosti in opisuje ADHD kot motnjo, ne kot posebnost. In pravite, da se diagnoze pogosto postavljajo nepremišljeno. Kaj bi pri Bremu lahko rekli? Jaz prvi vtis. Brem sem jaz. Jaz sem tudi hiperkinetičen otrok, ampak sem to srečal, sem rojen pred vojno in da sem hodil najprej v italijansko šolo, ki sem držačan, in potem k nunam slovenskim, takoj po vojni. In sem usrečal, da sem nižjo gimnazijo, takrat je bila že socialistična država, oziroma ni bila še demokratična Jugoslavija, delal pod pametnimi učitelji. In sem potem končal tudi gimnazijo brez težav. In fakulteto in vse ostalo naprej brez težav. Zdaj ne vem, če bi šel tako lahko skozi, kot sem šel takrat. In Bram je dejansko v kleščah naših pretiranih socialnih pričakovanj pri otrocih, pretirane ukaljubljenosti. Mi si v medicini skoraj ne moramo tega privoščiti, ker obravnavamo vsakega otroka kot osebnost. In vsak je drugačen. Enkrat mi je moja kolegica pedopsihiatra rekla, tako je, 3 otroke imam, pravi pa, če po prvem udarem zazveni kot brom, če po drugem se samo malo zazima, če po tretjem se razleti kot kristalna čaša. To bi rekel, da nam manjka, morda nam manjka tudi učiteljem, manjka posluha do teh nesrečnikov. Jaz sem bil nesrečen kot otrok. In se pozna več čas to. Se pozna še danes, ko imam 75 let, ker nosite otroške vzorce vse. Bram bo sicer šel še šolo, ker je izjemno bister, napravil bo verjetno veliko fakultet tudi, se so znani ADHD-ovci kot zelo bistri ljudje, kot tudi inovativni, ampak v njemu bo ves čas tlelo to negativno vzdušje, ta negativna samopodoba, vse to, kar nas ADHD-ovce spremlja vse življenje.
S kolegi ADHD-ovci, ki so športni pedagogi, zdravniki, sociologi in drugi, smo ustanovili letos društvo ADHD, ne toliko za otroke, pač pa za pomoč ženskam, partnericam ADHD-ovcev, kajti znano je, da se pri ADHD-u gre več kot 60% zakonov narazen, zaradi nerazumevanja. Čeprav pravimo ADHD-ovci, vse nismo tako slabi, ampak težko nas je razumeti, ker smo tako neučakani in tako neulovljivi. Hvala. Verjetno ne samo zakonov, ne. V filmu smo zelo dobro videli, kako je tudi za starše težko, kako tukaj starši iščejo eno pravo pot. Darja, tako kot Manca je predstavnica tukaj gibanja za dobro šolo, je pa Darja predstavnica Family Laba. Pa me zanima, kaj bi pa Jul, ki je tako znan, recimo rekel ob enem takem filmu, kaj bi bil njegov komentar? Ja, glede na to, kako Jul govori zares, mislim, da bi se nasmehnil, pa rekel, it's good, it's good. It's good, it's good. Something like that. Mislim, ne vem, če bi se prav v dolg komentar spustil, Siguran bi pa, to si poskoril pa reč, bi pa zelo podprl način, kako sta oče pa mama poskušala, in jim je kar dobro šlo, imeti empatijo za otroka samega po sebi. Tako da Jul bi siguran tukaj le predvsem poudaril empatijo, ki mislim, da je tudi jaz globoko strinjam, da je ključna, ki je tudi potem drugi učitelj začutil. To, kar se je prej navezvalo, še eno stvar sem opazila, da učitelj v bistvu Riba ni nič pozornosti posvečal te socialne interakcije v razredu. Kaj tukaj svetvar? Kje učitelja? Tukaj se mi zdi, da tudi, če bi učenci razumeli, če bi bil pogovor, vsem bi bilo drugače. Kaj praviš? Dve stvari so mi prišli. Prvič to, kako je prej Darja rekla, kako so bili tudi drugi otroci živahni in kako je ti zelo prilagojen otrok najbolj dolgo stvar. Se pravi, da je bil pod enim pokrovom in ko se je ta pokrov sprostil, je on pravzaprav not padel. Zdaj nekateri otroci se seveda dajo prilagoditi, kar časih tudi na njihovo školo. Ker so preveč prilagojeni in se to potem... Vedno na njihovo školo, po moje, ne vem. Ja, kadar je prilagoditev prevelika, zato da duši to analijo. Jaz sem že prej rekla, ta trikotnik, posamičnik, tema skupina. Skupina je, kadar delaš z razredom, pravzaprav tisti osnovni okvir. In če ti poznaš vsakega posameznika v skupini, če veš, kako se skupina razvija, če ti je jasno, da je najprej faza pričakovanja, faza, kjer je treba se dogovoriti za ena pravila, da je pa tudi faza konfliktov, da jih znaš razreševati in da še napol pride vedno faza. Potem ne boš navčakan, potem boš nekako vstopal aktivno v skupino, hkrati se boš pa zavedal, da pravzaprav nisi ti lastnik te skupine in da ti si sicer vodja skupine, ampak da je osebnost skupine je vsota osebnosti vseh učencev, ki so. Pa še eno stvar bi dodala, prej si rekla Barbara, ja, pomembno je osebnost učitelja. Mi smo smeli imeti izbirne pogovore pred prihodom študentov, mnogo let nazaj. Potem, ko je vse postalo centralizirano in so postale samo točke pomembne, mi je rekel en kolega, vodilni v tej prenovi, in rekel, ja, pa bodite umetniška fakulteta, kaj bo se pa lahko imeli sprednje izpite. Ampak smo, tako. Učitelji moramo biti umetniki, drugače ne preživimo v razredu. Ja, in jaz bi bila takoj za to, da bi bil umetniška fakulteta. Tako, da se včasih to mehča. Če lahko malo o diagnostiki. Mi pred 30-40 leti smo že vedeli, smo že delali. Ljubljanska medicinska fakulteta je že poznala in so tako govorili o hiperkinetičnem sindromu, o sindromu cerebralne disfunkcije in naprej. Kaj več po možganih takrat nismo vedeli. Danes je nevroznanost že močno razvita in na dan, ko vemo, kam spada, da spada med tako prvozredne motnje. To je ena izmed različic motenj, kot so recimo tiki, kot je recimo jecanje, kot je Tourette sindrom ali kot je manična depresivno stanje, bipolarna motnja
in tako dalje. Veliko teh motnic, ki imajo isti izvor in sicer gre za genetsko motnjo. Na 2-3 genih je ena mala motnja v načinu oblikovanja nevrotransmiterjev, kemičnih snovi, ki omogočajo prenos državljanja. Druga stvar, ki je zelo pomembna in ki jo premalo poznamo, in strokovnjaki, učitelji, ko bo rekel, in pa ostali. Morali naši nevroznanstveniki to bolj jasno povedati, tudi študentopedagogiki. Človek je bitje, ki nima enojne zanke v možgani, kot se reče, od opazovanja preko centra in nazaj. Ne, človek je bitje, ki ima dvojno zanko. Se pravi, vsak građan, ki pride k meni, se hoče ozavestiti. In gre torej najprej čez čustvene srednje možgane v center, od centra se odbije v frontalne režnje. Iz frontalnih, to se pravi čelnih režnjev, gre navzdol v tako imenovane dinozavrske možgane. In od tam spet še enkrat čez srednje možgane v skorjo in še tam se oblikuji. Kje je napaka in motnja je v zadnjih ganglijih. Torej v tistih najbolj spodnjih, kaj bi rekel, dinozavrskih možganih, ko je premajhna inhibicija, premajhno je preprečevanje teh nasilnih, enkratnih, impulzivnih impulzivnih državljanj. Mi pravimo v medicini, da manjka GABA, gamma-aminobuterne kisline. Torej, snovi, ki je izjemno pomembna pri inhibiciji nekih državljanj. Tako da prihaja potem skozi to prešibko sito preveč neustreznih, socialno neustreznih državljanov v možganju. Še neko zadeva, ki bi jo rad povedal, v zvezi z Bramom. V naše možgane, ne bom imenoval medicinsko, ker je nesmiselno, ampak 5 je teh zank dvojnih. Prva zanka je motorična zanka, se pravi, jaz moram najprej motoriko dobro izpeljati. Brama, tukaj smo premalo, je premalo motorično urejen. To se pravi, pustili smo ga enostavnemu skakanju te avtometnije, medtem ko drugi učitelj ga je organiziral. To je pomembno, da je gibanje organizirano. Druga stvar, ta je to motorna zanka. Druga je okulomotorna zanka. Zanka, ki skrbi za to, kako se obračajo oči in ali je neka pozornost nekje ali ni. In koliko je lahko usmerjeno opazovanje. Namreč človek izjemno opazuje, podobno kot sesalci tudi, ampak to, kar opazuje, lahko tudi ozavesti, ker je to dvojna zanka. Tretja zanka je zanka učenja in spomina. Pri človeku izjemno pomembna zanka, se vemo, da so te otroci izjemno hitro memorirajo, ampak tudi hitro pozabljajo in rabijo čisto drug način učenja, poučevanja. Veliko moramo razmišljati pri teh otrocih od imenovani izkustveni pedagogiki oziroma drugljajski pedagogiki. Ta pedagogika je očitno veliko bolj na mestu pri delu s takimi otroci. Četrta zanka, socialna zanka. Zanka, ki omogoča, da se otrok včasih prilagaja na socialno vedenje. To je programno zelo težko. Zelo težko, in kar ni mogel nikakor tega speljati. No in zadnja, 5. zanka, je zanka motivacije in pozornosti. Pri človeku je izjemno pomembna in vsi simptomi pri Bramu se zadevajo vseh teh 5 zank. To je bilo zelo lepo v filmu prikazano, tako da bi lahko vsak pedopsihiater iz teh kadrov videl, kje je. To bi bilo zelo dobro, da bi prepoznavali tudi učitelji. Ko sem bil namreč dispanzerski zdravnik, tega še nisem vedel, ampak zdaj, ko prihajajo k meni mali fantiki, večji fantik kot deklet, jih dam takole med noge ali pa na kolena, pa jim narišem enostavne možgane kot kroglo. Pa jim narišem to dvojno zanko, pa teh 5 kratov teh zank. In on sam hitro razume, da so te zanke zdaj še motene, ampak mu rečem, veš kaj, ko bo tebi prve dlake pognale, tle od spodaj, pa med nogami, ko boš prve mozoličke dobil, po obrazu, bo pa to boljše. Namreč testosteron in zelo veliko izboljša tudi mielinizacijo, izboljša tudi strukturo, torej prenosa živčnih impulzov in se običajno ta najhujša faza umiri, čeprav poznamo zdravniki še sekundarne in terciarne simptome. Če mi, tako je že mene Anica Kosova učila,
Moja dobra prijateljica, starejša zdravnica, zdaj že upokojena, ki nam je prva prinesla znanje o LHD-ju v Slovenijo, je rekla, čim prej otroka spraviti v diagnozo, ne ga pa ločevati od ostalih. Dajte ga, imejte ga za normalnega, bodite ob njemu in njemu razložite, kaj je to in da bo to prišlo. Da ni on drugačen za večne čase, ampak da je sprejet. Takrat smo se borili namreč, ker nismo vedeli, nismo znali kako, proti vedenskim motnjam, ki nastajajo. Se spomnim Manice, ko je rekla, 60% otrok za LHD končajo vedenski motnji. Podobno sem bral jaz v svoj knjigi, iste stvari. In to je še vedno, in tu je tisto, kar bi lahko še naredili, da ne bi nesrečni otroci, ki niso krivi za to vedenje, pa starši tudi ne, zaradi teh drobnih genetskih težav imeli vse življenje izgubljeno. Toliko sem hotel povedati o medicini. Ja, mislim, da so zelo take aktualne informacije, ki pa jih žal učitelji niti med študijem večinoma ne slišijo, niti kasneje, recimo izobraževanja na šolah, bodo povedali kolegi, niso temu namenjena. Otrok takih pa je veliko. Ja, jaz bi pa, glede na publiko, ki je še nekaj za nas vse uporabnega povedala. In sicer, film se tako konča, da Bram sprejme samega sebe, reče, jaz sem čisto redu. To se mi zdi ključno. In mislim, da imamo Slovenci eno veliko težavo in, če lahko rečem, nacionalnem značaju v naših vzgojnih vzorcih in tako naprej, da ne upamo biti resnični, da ne upamo biti avtentični, da ne upamo reagirati tako, kakor bi mi zares radi. In mislim, da otroci z veseljem pomagajo, če vidijo, da smo mi taki. Če bi dale učitelj rekel, poslušaj, Bram, ti si moj velik problem, jaz ne vem, kaj ne naredim, jaz sem čisto izgubljen, jaz pojma nimam, kako bi tebe naučil to matematiko, a mi ti pomagaš. Se pravi, da bi prosil za pomoč otroka, ne pa, da je imel za pomoč stalno pravila, ki si jih je sam postavil, je reveč, so jih držal 30 let, tako kot bi imel kaseto, po mojem 30 let, skozi enak na isti način učil. In spominja se, ker se je moj brat ubil v Planijah, pa so rekli, ti vzemi študijski dopust, da zdaj predavlja taka čustvena kot spomin. Sem rekla, zakaj? To mi še huj, če bom doma sama o tem premišljevala. Jaz bom šla v predavalnico kot vedno, bom študentom povedala. Moj brat se je ubil, meni je zelo hudo, če bo prišla kakšna asociacija, če bo imela zelo naučila, če bo kakšno terapijo zimna, to je zaradi tega. No, zdaj pa jemno žanri, te. In smo speljali odlično. To in še malo se kaj drugega, ampak jaz sem povedala, jaz sem govorila, jaz sem pokazala, jaz sem prosila. In se mi zdi, da tega nam manjka ne samo učiteljem, ampak sploh ljudem, da si upamo pokazati svojo šibkost in svojo jezo in jo prediskutirati in ne se delati, koliko smo grozno pametni, koliko smo grozno pomembni, kako smo grozno ne vem kaj. Vsi smo ene boge male miške, ali pa mravece krčmo. In veliki smo lahko toliko, kar pokažemo to svojo šibkost. In šola se mi zdi prav učni prostor tega, kako se lahko vsi otroci, odrasli, starši, vsi preko te šibkosti, ranljivosti in vsega tega srečamo, povežemo in postanemo bolj občutljiva skupnost. Pridnost in ubogljivost sta še vedno tako zelo visoko cenjeni, da je včasih marsikdo to svoje znanje, ki ga je bremel zelo veliko, izvirnost, vse značilnosti ustvarjalnega mišljenja. Tako kot je Darja lepo upozorila na to, da humor je bil tukaj tisti, ki je bil zelo močen. Drugače pa jaz bi sem upozorila, da ne idealizira, ti otroci so ekstremno naporni. V tem filmu je bil, mislim, iz mojega aspekta gledanja, čisto praktika, je bil tudi Bram zelo prijeten deček. To sem prej rekla, včeraj s tem, jaz bi se že veselila delati s takim otrokom, mnogi niso, večinoma niso. Tudi ko mi dobimo obravnavo, ker pač kot učiteljica DSP-ja dela dobesedno, individualno tudi v Filipini, ampak te otroci so pogosto že imajo za sabo zgodovino, že iz vrtca ali pa dela šole in so ekstremno naporni in znajo biti tudi v začetku ekstremno trudnili. Včasih samo navezovanega kontakta, ki bo, tako naprej, kako bo to govorila, ki bo omogočil delo, trajala pa tudi po letu 2. Efekta pa ni, nekega pametnega in tudi tisti, ki smo v praksi vemo.
In tukaj je res težko, ker učitelj je vajen, da se stvari zgodijo relativno hitro. In jaz jih razumem, da to tudi pričakuje. Ima se otrok odločil, zdaj pa ste začeli delati, ok, 3 mesece, zdaj pa nič ni. In tukaj je en tak aspekt, ker res rabno se zelo slišati, pa se zaupati tudi med sabo kot kadri. Ta del jaz malo pogrešam včasih, da se kot kadri različne na šoli dejansko zaupamo, da vemo, kaj delamo, ali pa da se poslušamo, če si že zaupamo, to že veliko. In v luči tega eno dejstvo, veliko otroki kaže vedensko težavo je v resnici diagnosticiranih, ocenjenih iz strani komisije za usmerjanje otroci z učnimi težavami in dobivajo obravnavo dejansko ljudje, ki delajo s specifičnimi učnimi težavami ali pa klasični pedagogi, ki pa de facto manjka točno tega znanja. Tukaj se zelo velikrat lovimo, kako stvari. Kaj se tukaj lepo zapravo narediti. Tako to se mi ne zdi tako enostavno vse skupaj, predvsem pa te kontakte z otrokom zdržati. Ker so te otroci naporni in tukaj je tako zelo igrivo. Prikažemo nekaj, kar recimo jaz smo danes se dopoldne v šoli reševali. Kaj narediti pri nas v šoli? Kot otrok, kot je Bram, tukaj se nisem več kaj ukvarjal s tem. Pri nas je pa malo drugače, otrok vstane iz razreda in teče ven iz šole. In tudi večina staršev naših, jaz še nisem spoznala problem, ki bi odreagirali tako kot finančni starši. Tukaj je stvar zelo, ko gledaš iz tega vidika našega, malo drugačna. Mislim, da je situacija kar precej drugačna. Delo v razredu, meni se že to takoj padlo v oči, recimo, da delo pri gospodu Ripi, da vendarle v našem prvem razredu ne delate na ta način. Da večino ur začenjate v krogu, dajete možnost kotičkov, sprehajanja iz kotiček v kotiček. Zelo veliko teh dejavnosti organizirate tako, da imajo otroci možnost, da to potrebo po gibanju izraziti. Druga stvar, ki pa meni padla v oči, je pa bilo, da pri nas takoj pristopite, ali socialni pedagogi, ali izvajalci dodatne strokovne pomoči, vedno je še neka pomoč. Tukaj je bila pa praktično edina oseba ta ravnateljica, ki je zelo lepo staršem povedala, če bi vsak bila že upokojena in veliko denarja bi bila, ker so starši tako prepričali, kako izjemne otroke imajo. Tako da mislim, da tukaj podpora v naših šolah in način dela, da je vendarle, je drugačen. Ja, ampak hkrati smo jo pa preveč institucionalizirali, v bistvu ni več življenjska, ampak potem se rečem, ja, ampak moramo počakati najprej na papir, da bo usmerjen, pa bomo pomagati. Tako da jaz mislim, da je škoda, da se je toliko let nazaj država odločila, da je tako institucionalizirano obliko, ker je s tem v bistvu odprla še na široko prostor birokracije. Ja, tukaj je rekel takole, za otroka, ker ste me že vprašali glede prehitre diagnostike pa prehitre predpisovanja zdravil, bi rekel tako, bolje bi bilo res izkoristiti vse tiste pedagoške prijeme in vse tisto preventivno dejavnost, da bi forsirali prvič gibalni sistem in drugič čutni sistem. Pri teh otrocih je izjemno pomembno čim bolj negovati vseh 5 čutin. Ti otroci ste videli Brama, kako se je objeval, kako rad je imel, da ga je oča po laseh. Učitelj danes tega niti ne sme si predstavljati, to je to, dekartizacija. Da smo to naredili je škoda, resnično škoda, ni več tiste pristnosti, odprtosti, enostavnosti v kontaktih, medčloveških kontaktih in zato tudi medicina kot institucija v ambulanti pedopsihiatrični, kjer se diagnoza piše, kjer se dajo te papiri, je preveč spet institucionalizirana. Veste, ko sem jedel kot pedopsihiater v socializmu, še smo imeli možnost, da je bil v timu vedno učitelj. Zdaj učitelj ne sme prestopiti ambulanti, brate, to vas prosim. Kako bom jaz vedel o otroku, kaj se dogaja v razredu, če ne vem nič o njemu? Mi smo imeli učitelje v timu. Naš pedopsihiater seveda jaz ne to, ali pa je bila psihologinja klinična, vsi pač defektologi in to naši, ampak to bi učitelj, ki otroka uči.
In danes je ta krok manjši in diagnoza zato preuranjena, prehitra, doska preveč letava in se otroka prehitro se ga simatizira. Tudi zdravil je preveč, sicer so odlična zdravila, moram reči, boljše kot takrat, mislim, da smo italijani, več teh možnih podaljšanih učinkov, ampak je to samo rešitev v sili, ni pa to bistvo. Bistvo je delo z otrokom, pogled v oči, dati otroku, torej možnost čim več čutnosti in čim več varnosti. Tu je tale fantič pokazal tudi kako je, on je čisto na drug način. Ali in to kratke, da bi je njemu to prijavljeno. No, morda je bilo pri videu zelo fino vidno, kako je on na tiste eksplozije hitre, on to rad ima. Morda bi vas opozoril še na nekaj, kar v naši šoli imamo, sreči, in sicer je to zvok. Naše šole, zlasti v prvih, drugih, tretjih razredih, imamo še možnost, da otroci skačijo, hojejo in da morda tudi igrajo na kakšen inštrument. Ritem je izjemno pomemben faktor, ki omogoča pri človeku, da se ritmizira, da se njegovi bazarni gangliji uredijo. V vseh teh stvarih, kot pravim, je premalo, ker se zdravniki nismo več prisotni v šolah. Jaz sem vse sistematske pregledal včasih na šolah in sem zato dišal po šoli, čeprav sem doktor. In pa so mi moji kolegi vedno rekli, pa kaj se imaš z učitelji za pogovarjati? Vse, a veste, ker govorimo vedno samo o učencu. In medicina, pedagogika se ne ukvarja še ravzi, ampak se ukvarja z otroci. In zato morali skupaj delati, to je to. Danes imamo učitelje tu, tako da mislim, da je zelo pomembno, da se oglasijo, da povedo svoje odzive, kaj so oni videli v filmu in koga bi pripeljali gledati. Ali bi pripeljali gledati otroke, ali bi zbornico, vodstvo, šole, kje ste videli tiste bistvene stvari, na katere bi upozorili. Tako da prosim, kakšen glas, tam imamo mikrofon, sam roko dvignete, dobite mikrofon, da slišimo vaš glas. Vmes bom pa izpovedal vse, bi pelala gledati, jaz krtavica. Vse. Sem se mučila eno tako živahno, ampak sem bila ustrajna in sem rekla, z leti se bo obrestval. In se je. In se je, tako. Nisem pričakovala v enem letu, ampak sem rekla, leto sem potrebna, ker otroci v bistri opazujejo, vidijo, tudi v sebi vidijo, učitelji, otroke. Pa še starše? Pa še starše. Mislim pa, da nikakor pa ne bi povabila birokratov iz raznih ministrstv, ki ne bi nad zastopili. To sem pa že malo upala v teh letih. Vi ste še polne upanja, mlade, jaz sem že malo upala. Ampak še zdaj se borite, za šolo enake možnosti. To se pa božurim, pa se bom do smrti. Prav, da niste čisto upala. Ne, ni ja nad sabo še nisem. Ker je moja dolžnost odbira do konca. Kakšna zgodba tudi iz razreda, kakšen odziv, prosim. Jožica, gibanje, v kakšno šolo hočemo. Ti smo se ljuška nasmehnili na konc, ne? Povejte, kakšen odziv. Prihajate iz šole. Dobar dan. Ja. Sem Jožica, delam v šoli 30 let. Takšni in drugačni otroci so vedno bili in vedno bodo. V socializmu, kot pravili, smo s takimi otroki, bom jaz rekla, bolj čutno delali, kot delamo zdaj, ker zdaj moramo delati s papiri, kot smo delali z otroki. Vsi ti individualizirani programi in ne vem kakšne odločbe in usmeritve deloma so v pomoč, večinoma so pa v breme. Zato, ker otroka je včasih treba sebi stisniti, pa ga ne smeš, treba se mu je posvetiti, pa si obremenjen z učnim načrtom in z izobraževalnimi cilji. In to je, bom rekla, pa tudi velika krivda, jaz to poudarjam še pa še, pedagoške fakultete, ker je izgubila socialni čut, izgubila je vzgojno usmerjenost in dela samo še na izobraževalnih ciljih in na poudarku o podatkih,
projektih, ja, hvala. In učitelji, ki prihajajo, se ne smem posploševati niti slučajno, kot vedno, med starejšimi so takšni in drugačni, pa med mlajšimi so tudi takšni in drugačni, vendar večina je preobremenjena z doseganjem izobraževalnih ciljev. Nimajo se časa posvetiti otroku. In to je tisto, kar je najbolj narobe. Imeli smo vedno otroke s problemi, imeli smo vedno nadarjene, zdaj imamo pa samo še papirje. Pozdrav, sem Božica Rupal. Glavno delam v prvem razredu. Včasih sem prvošolka, ne znam za drugi razred. Kot vzgojiteljica sem prišla na šolo. Vsekakor, veliko različnih otrok se je zvrstilo v mojih letih službovanja. Različnih v tem smislu tudi s potrebami takšnimi ali drugačnimi. In znajdemo se tako in drugače, vsekakor sprejeti vsi tudi v samem procesu mogoče, že kot ste rekli, gospa Barbara, da sedemo okrog zjutraj, da morda pomislek o pocrkljanju ali pa dotiku še vedno poskok, pesmica, mimo grede kakšna igrica, igraje torej v proces, kar je imenitno, pravzaprav je to predvsem v naših rokah, v rokah izvajalcev. Jaz vedno pravim, program je lahko slab ali dober, ali super, ali kakorkoli, tisti, ki ga pa izvaja, ga pa lahko dopolni, popravlja ali pa naredi pač lep dan. In zato tudi ti otroci, ki malo odstopajo, ki potrebujejo morda še našo drugačno pozornost, gotovo potrebujejo, torej razumevanje, morda tudi toplino, izraženo na drugačen način, ali pa poskrbeti, tako rekoč igraje z vsemi hkrati, da se razbremeni tisti, še drugače, in pa to sprejeti, ta socializacija, na tem pač moramo delati veliko in še več. Hkrati je pa sklenjen krog, mi dajemo energijo otrokom, otroci nam, tako da najbrž bi še malo lahko rekla, bo vsem predam. Hvala. Še so roke. Ja. Hvala. Dobar dan. Moje ime je Leja, sem učitelj za 30-letnim stažem že in bi vseeno povedala, da mislim, da učitelj, ki zahteva v razredu vendarle nek okvir, nek jasen okvir, neka jasna pravila, še ne pomeni, da je zafrustriran manjca, veste, ne? Ja. No, ta se mi je zdel, Tako da mislim, da vendarle en red v razredu mora biti, predvsem se mi pa zdi pomembno, da z otroci vzpostaviš nek odnos. In če z otrokom vzpostaviš nek odnos, ponovadi vzpostaviš pa s takim, ki je zelo problematičen, ker se z njim zelo veliko ukvarjaš in s tak otrok te bolj začut, kot tisti, ki so bolj nevidni. Gre ta napredek v vsem njegovem vedenju in adaptaciji v šoli zelo počasno naprej. Učitelji si res želimo, da bi to hitrejš, da bi bilo to opazno v enem šolskem letu, pa včasih to res ni opazno. In zato so nam učitelji DSP-ja zelo veliko pomoč, recimo, ko pridejo, vzamejo otroka, ali pa so tudi zraven v uri, ampak vse se mi zdi, da je pa delo v današnjem času s tem otroci zelo naporno. In verjemite, jaz mislim, da se učitelji po svojih najboljših močeh res trudimo v šoli, da želimo, da je šola odprta, da želimo, da smo tudi mi odprti za vse te novosti. Je pa res, da mogoče malo pogrešamo, da bi tudi pedagoška fakulteta malo več svobode in malo več prakse pustila tem mladim ljudem, ki prihajajo v te šole polni nekih teorij, ampak brez, bi rekla, brez pravega občutka, kaj pravzaprav šola je, a veste. Otroci pridajo prav te mladenke, mladeniči pridajo v šolo vsi učeni in priprave so krasno napisane in po 2 vodta uro in tako naprej, a veste, tako da učitelj res samo gleda pa reče wow, Na koncu pa vidi, da je sam praktikant ne more upraviti ene učne ure, ker nujno mora biti 2, zato da sta si
Tako da tukaj na tem področju mogoče ima več podpore tem mladim kadrom. Drugače pa jaz vam lahko povem iz lastnih izkušenj, da se učitelji res trudimo in v naših najboljših močeh sodelujemo s starši, z vodstvom, z strokovnjaki na šoli in izven šole. Ja, pa res, da časa pa ni veliko, ne. Veste, razredi so skozi bolj polni, vemo, kam gre naša družba, kam gre čas in obeta se nam nič dobrega za take otroke, no. Veliko manj časa bo za njih in učitelj bo pa skozi manj časa imel za delo tako otroci, ker birokracija vzame res ogromno časa, no. To bi jaz imela za povedati. Mislim, da se je tudi oblika podaljšanega bivanja zelo spremenila, ker se je včasih dalo zelo dobro delati s temi otroki, ki so rabili nekaj več, ker je bilo manj. Zdaj se pa ni več skupine podaljšanega bivanja, ampak se druži in polni skupine in je tam velik problem za te otroke, ki so že utrujeni od šolskega dela in imajo še zdržati v še večji skupini s še drugimi zraven. Tako da je tukaj, je pa to, kar ste povedala, en okvir, ga morajo učitelji držati, ne? Ni bilo niti pomišljeno. Jaz sem samo na tega junaka rekla in sem zelo huda, kadar kdo biti v mojih misli, da jaz posplošujem, ker sem učila študente, novinarstva, ne posplošujte. Jaz sem samo v tem junaku rekla, da se je nared za našo, ker mu je to pomaga pri tej njegovi obrambi, ne? Sam to tako, da ne bi jaz krive vere učila. In ne maram tega, da bi nekdo neki porine v usta, kar nisem rekla. Ni bilo tako, vsak smo razjasnili. Jaz se parade nekaj. Razjasnili smo. Mislim, da je tam še mikrofona, ne? Ja, izvolite. Moje ime je Andreja in sem že 35 let elementarka. Pozdravljam film in tega glavnega junaka in deklico, njegovo sošolko. Meni sta vam tega lika najbolj všečna, zato ker deklica je bila zelo pozitivna in je fantka razumela. Tudi sam igralec mi je bil všeč, zato ker je povedal, takšen sem, ne morem biti drugačen, nisem sam kriv, to je v meni. Želela pa bi si, da bi bil ta film mogoče 10 let prej, ker pred 10 leti sem imela zelo težko generacijo, ko sem rekla, jaz pa tega ne bom zmogla. Imela sem 2 avtista, pa najmanj 3-4 take otroke, ki so lezali po omarah, po policah, vse povsod. In jaz sem postala slaba učiteljica, ker jih nisem mogla nekako umiriti, ne? In je bil sam proces grozni, če se spomnim, če tako rečemo, ne? Ampak jaz sem zaupala vase, se sama izobraževala, iskala knjige, ker sem edino v to zaupala, da bom našla tisto pot za vsakega pravo. In vam povem, da je bilo zelo hudo, zelo težko, ampak je šlo in v taki situaciji je treba poslušati samo otroke in jim odgovarjati. Razumeti, poslušati in kaj oni potrebujejo. Je pa v naši družbi, tako kot ste že rekli, ne, smo Slovenci takšni, kot smo, zaprti, goreče kaj potožiš, goreče se kaj pohvališ. Še najhujše pa to, da so starši, ki zelo težko sprejmejo, da imajo drugačnega otroka. Vendar ti otroci so zelo inteligentni, ne, in zelo pametni. Jaz se spomnim, da mi je otrok, nekaj časa sem učila od 1 do 3, no, tako par generacij. V 3. razredu, ko sem ugotovila njegove močne točke, narisal projekte, načrte za ogromno stvari in jaz sem ga s tem zamotila. In vsi ti otroci, ki so takšni, so moji pomočniki, da jim dam veljavo in da jim dam pomoč, da pomagajo tudi drugim. In so zelo dobro sprejeti in se ta razlika med njimi niti ne opazi več. In jaz si tudi dovolim, ko gredo otroci v drugi razred, da me objamejo, jaz jih objamem in me nič ne moti, a sem to ali ono, jaz to počnem v avli, v jedilnici, kjerkoli. In ti otroci to potrebujejo nekaj časa, nekateri celo leto, nekateri manj, ampak jaz vem, da to potrebujejo in ti ne moreš biti učitelj in reči si v 2. razredu, pusti me. Jaz tega ne znam in ne bom naredila. V glavnem je pa to, da so otroci neprebrana knjiga, vsak zase, in naučijo te mene, vsako leto sproti učijo in jaz sem zelo vesela, da sem učiteljica,
in da imam to danost in da prisluhnem otroku in se mi zdi starostjo še vedno bolj žalosti me pa to, mlajši kolegi, ko mislijo, da smo mi starejši kar za odpis in bi nas kar radi skipali, če tako gremo rečem, v podaljšano bivanje, zato ker so oni tudi študirali in bi radi učili. Žal, mislim, jaz sem rekla, ko ne bom imela vseh otrok enako rada in bila do njih pozorna, ni več mesta zame v razredu. Dokler pa imam še to, bom pa učila, ker se čutim sposobna, se izobražujem in hodim na vse te novosti, jih spremljam in sem vesela, da se tudi naša slovenska družba odziva, odkriva, vendar se pa bojim, da bo še zelo dolgo, da se bo kaj spremenilo, da se bomo nasmejali vsi, da se bomo pohecali, ampak glede na situacijo v družbi smo čezdalje bolj zamorjeni, kar pa ni dobro. Zanima me, bi pripeljala svoje prvošolčke si ogledati film? Ja, z veseljem. Bi pripeljala? Ja. Odrasle pa ne, se morajo sami odločiti, a so zreli za to, ali ne. Aha. Jaz pa ne vem, a je to za prvošolčke? Vprašanje, ja, za gospa bi, kakšno drugo mnenje? A je prvi razred lahko to, mislim tako, da ne nabija sanca tega otroka, pa fuj, a lahko tako bolj celovito. Krasno, če bi v krogu družine prišli, ker se o tem potem še pogovarjajo, da se ni to idealna možnost, bolj kot vsi razredom. Tako da ja, seveda, je za to starost, ampak za družino. Ja, jaz mislim pa, da je. Zato, ker če ti otroka pripraviš, da je to en film s tako in tako tematiko in da jih opozoriš, da gledajo celostno, ne samo tega glavnega junaka, se ne bojo z njim poistovetili, ampak bojo gledali celostno. A to so v prvem razredu? Jaz ne vem. So sposobni. So stari revški 5 pa pol. Mislim, da so mlajši. 5 pa pol, 6, neko vstopijo v prvi razred, mislim, da so to večne starejši izazovani, ker so živni. Jaz se pa upravičujem, ker pa Hvala lepo za tole. Zdaj se je komentar še, potem bomo pa naprej. Jaz bi mogoče sam poudarila, koliko je to pomembno, kar ste govorila na začetku tega, kar ste rekla, poskrbeti zase. Ko si ti imaš občutek, da ti ne gre, ko se ne znajdeš, tudi kot učitelj nisi več. Tako mogo biti. Jaz se mi zdi poskrbeti zase ključno. In jaz predvsem, ko gledam kolege po zbornici, pa tudi sebe kdaj, v tem smo relativno slabi. Pridati pa reči nekomu, ki mu gre, vsedi učilnici, pa nekomu laufa, ne vem, avtoriteta, karkoli, zna pomiriti razred, imeti kot disciplino, tako težko reči ti, kaj pa ti delaš, da ti gre, tukaj ne gre težko in tudi vidim, smo na Family Labu imeli izobraževanje, kako spostaviti avtoriteto v razredu, odnos na kompetenci, kako spostaviti profesionalni odnos, je bilo individualnih udeležencev iz strani učiteljev izredno malo proti recimo vzgojiteljcem iz vrtca. To je mene zelo preseneten, ker tukaj se vedi, mislim, ampak to je bilo realno. Drugič se pa navezala sam še z enim komentarjem, kar ste vi prej rekla, pa se jaz razmišljam naprej iz tistih vaših besed. Mislim, da je zelo pomembno, da učitelj sledi v razredu tudi sebi. Če sem jaz človek, ki za to, da lahko funkcionira in uči, potrebujem nek mir in približno tišino, se jo mora kot učitelj tudi zagotoviti. Zdaj reči, zdaj bomo pa pustili, da otroci lahko se premikajo med tem, kar razlagam, karkoli. Če sem tak človek ušlo, če pa nisem, je pa to prisilno in bilo skupaj razveze. Ker sem v toleranca znižvala in prej slej bom udarna. In tukaj vidim neko hodim po razredih in delam s kolegicami. Ključno je, da vsakič znova izhajam iz učiteljice. Kdo tudi ona je, nekako, jaz moje delo vidim kot most med učiteljico, med otrokom in med starši. Jaz se res delam bolj zvedensko težavnimi otroci in je to ključna stvar, da jih naučim funkcionirati v šolskih pravilih, ki jih imamo spet, moram pozoriti na razliko, ekstremno veliko več kot v tem filmu. Jaz nekaj začnem svoje delo na koncu zjutraj s tem, da vseh mojih 6 otrok uspem spraviti v zapati. Tukaj nimam zapati. Da se sploh probujajo, ko rečem, ne bom se probul, pa me gleda. In to je že 5-6-8, jaz sem sigurno toliko prej v šoli, da točno vem, da jih vse se zdaj v zapade in da vsi se spravijo v garderob na marce in tako naprej. In potem naprej. In potem malica je kritična točka.
običaj. Ja, jaz to povem, da jaz še malce nisem pojedla v šoli, takrat, kaj malce, ker enostavno to so otroci, ki takrat, ko so bili pa čist drugi. Zdaj, ideja ni, da bomo zdaj rekli, aha, tebe težko se probudi, zdaj se pa probuj. Ideja je, kako se tega otroka naučiti v njegovem lastnem ritmu, da se probuje. Ja, mogoče smešno, kaj z drobnjakom, ampak to so stvari, s katerimi se pa realno pol v šoli ukvarjaš. Kje so zdaj, kje imaš tisti zvezek, kje se pozabil torbico, pa učitelj se reče, no, dajmo pa zdaj puščice na mizo, pa dajte odpreti, ne bo. Daj odpri zvezek, ali pa ga dobiš lahko zvezek iz krtavne zradi, ker jih imate, ne bom šel. Boš prepisal iz table, ja ne bom. Kako boš pa vedel, kam se domačno nalogo, ja ne bom naredil. In tukaj moram še zdaj nastaviti, da zelo spoštujem učitelja, ki jim znese to speljati, da bi vam padal in hkrati še poskrbeti za vse ostale otroke. Ker zdaj ni pa spet to hec, da imaš ti 1, 2 s posebnimi potrebami, še vedno imaš tam 25, ki jih pa kao nimajo, ampak v bistvu jih je pa treba videti. In včasih tisto, kar mene boli, so te spregledani otroci, ponavadi dekance, ki jih enostavno ne vidimo, ker so to pridni sodelovani, da nekaj je prej to omenila, ampak ja nisem videli, da je govorila. Tako ključno. Otrok sodeluje in pride nek rasa, Bog ne da bi še pohvala zaradi tega, ker bo to še bolj počel. Ampak se pa zgubi v tisti pridnosti. Včasih za te otroci rado, da jih vidimo. Tako da sem si tukaj le, tako mene zelo zaboli, ste nisem v razredu, ampak me zelo zaboli, kadar se učitelje, ne vem, težek poklic je to, med se to ne zdi tako enostavno, med vsem tem zbalansirati, poskrbeti zase, se pri starših postaviti nekako tako človeško in hkrati konstruktivno in suvereno, kako se že reče avtonomen, in hkrati biti empatični in občutljiv do otroka. In imeti urejeno vse. In imeti vse pošteno. Glejte, to je tako, zelo tako, in ker je to dejansko de facto ne gre, mislim, da se vsi odločimo, kje česa nam naredimo. In ker intimno mi govorimo v naši šoli na superviziji ali pa na interviziji, pa tako se med sabo, tisti, katera pridemo, povemo, kaj kdo ne naredi, točno vemo. Kje imamo tiste ljudke, kaj točno narediš. Ali pa doma, ali pa po 4 letih ločeš, mislim. Nekje ti ne znese. Daš prednost. Ta ne bo, pa medicinsko, oziroma psihoterapevtsko. Če sem prej rekel, da so vzgojne zanke, ki so značilne za ljudi, pomeni, da smo ljudje zelo učljivi. Ampak učljivi smo od rojstva dalje. Če reče otrok odkloni dojko, ko je zelo majhen, pač mama ga zasili z mlekom. Bo počil kasneje. Če pri 3 letih reče, ne bom papa posila, pač ne boš pošele večer. In tako se otrok sam vidi, da si s takim ubiranjem dela sam sebi škodo. On sam sebe zaznamuje. Ampak nima ustrajni. Če on reče, ne bom, ok, ne boš, ampak to pomeni, da tudi tega ne bo. V šoli enostavno je prepozno, da je otrok rekel, ne bom. Ker se mora to prej naučiti. Samo to je tisto, ker vzgoja je še vedno v pretežnih večini je permisivna pri starših. Veliko vedela povedati med permisivno pa represivno vzgojo, kaj je to, ali je pri nas zaradi permisivne vzgoje, da je morda več, ali ne, ne vem, morda pa res vedenski mod, ki ne pripadajo ADHD-ju, zagotovo več. Je pa tudi sedaj da ADHD medicinsko reševati s tem, da to zanko, dvojno zanko, večkrat urijo. Temu rečemo izkustvena ali državljanska pedagogika. Sploh izkustveno učenje. Ja, to je to, to je izkustveno učenje. Kar je problema, da je, torej, to sem res tako vesela, ko se rekli, delamo, plešemo, pojemo, igramo se, delamo projekte. To otroci rabijo, pa ne, to bi rabili tudi študenti. In mi na socialni pedagogiki se tega zavedamo in na ta način tudi delamo. Jaz sem lani začela učiti v razrednem pouku, en modul, pa na 2 predmetnih izravah in moram reči, da so študenti drugačni kot našli. Tega, ker 4 leta niso bile deležne izkustvenih vaj. Ker so večinoma bile pikane, kaulivali, tako da so hvaležne za to izkušnjo, so pa skupine velike. Tako da se to tudi pri nas rečeš, ja, je fajn delati. Imaš kratko skupino, jaz imam tam 80 študentov.
na socialni pedagogiki sem jih pa navajena maksimalno 60. Še eno mnenje imamo tam v publiki, izvolite. Ja, drugog sem iz otroške psihiatrije, iz pediatrične klinike. Malo se mi modi, pa sem se zdaj malo vinila, ker bi rada še par svojih misli podelila. Bom poskusila biti zelo kratka. Samo dve stvari, ki sta mi ostali v zvezi s filmom. Prva je ta, da film odlično prikaže, kako bom rekla, insajderske informacije, kako hiperkinetična motnja izgleda. In zato mislim, da bi bilo prav, da vsak učitelj vidi to stvar. Zelo težko se to naučiti, zelo težko je to razumeti, zelo težko je to odznoter videti. Tukaj pa s temi, kako bi rekla, podnapisi in dodatnimi vložki dejansko lahko to doživimo. Te možgane, otrok v svet, ena zelo dobra stvar, ki sem jo slišala v Izraelu, imajo na pedagoških akademijah obvezen oddelek, kako ne rečem, kot je en prostor in dom, kjer nudijo dodatne prostore z možnostjo male kuhne, z možnostjo dodatnih učilnic in posebnega kadra, pomoč srednješolcem oziroma študentom z ADHD-jem z namenom, da bi jih privabili čim več v učiteljske poklice. In par let nazaj, ko sem jaz o tem govorila, so rekli, da imajo že 350 učiteljev z izkušnjo ADHD-ja, ki so jo na lastni koži premagali in nadkompenzirali. Čist malo bi še rekla, veliko različnih razlogov, zakaj se otrok znajde na vrhu omare. Taka lepa, čista hiperkinetična motnja, ki je pokazana v filmu, bom rekla, je samo eden od aspektov, ampak je dragocena, ker je pokazana lepo. Druga stvar, ki se mi pa zdi z filma, odlično je to, da pokaže, da je sprememba mogoča in da je takim otrokom mogoče pomagati. Ne boste verjeli, ampak ogromno krat se srečujemo z otroki, ki pridejo do nas, dejansko z zacementirano usodo. Učitelji hočejo ven šol, starši podpišejo peticije, da jih noče imeti kot sošolce s svojim otrokom. In ker pridejo k nam na dolg časa, ne verjamajo, da je možno, da takemu otroku pomagamo vrniti se nazaj v isti razred in ne samo biti funkcionalen, ampak biti sprejet strani otrok. In to je film pokazal, ne način zelo hiter, zelo klišejsko, ampak jaz prihajam s tima, kjer dobro sodelujemo zdravniki, učitelji, psihologi, klinični psihologi in vse ostali, specialen kader. Mi smo nabrali ogromno izkušenj, kako se to da narediti te spremembe. In ker imamo še dovolj energije, smo par let nazaj začeli z izobraževanjem učiteljev. Če kdo pozna od vas, seminar se imenuje Nemirni otrok, oziroma Nemirni otroci v šoli. Zaenkrat smo več kot 300 učiteljev že povabili in se dali skozi ta uvodni del. Letos pa v sodelovanju s strokovnjaki iz tujine pripravljamo nadaljevanje nadgradnjo malih skupin za učitelje z interaktivnimi delavnicami, ki bi dejansko se opolnomočili za tako vrstno delo z otroki. To bi bil del izobraževanja, zelo lep, lahko tudi ogled filma, ne? Absolutno. In potem pogovor z njimi. To pa super, da to delate. Zelo dobro. Tukaj sem pa dve kolegici. Za kliniki. Klinika je to stane. Društva za duševno zdravje otrok, ampak je ekipa iz klinike in svetovalnega centra, ki se je stvari pelje. Ampak sploh me jih vpraša, kje imate objavljeno približevanje? Na spletni strani. Slovensko društvo za duševno zdravje otrok in mladostnikov. Saj so skromni začetki, komercialni skromni, ampak mislim, da gremo v pravo smer. Odziv učiteljev je velik, zelo pozitiven in rekla, več kot 90% učiteljev reče točno to znanje. Tako da letos gremo res s sodelovanjem, strokovnjaki, stojimo naprej. Bom splezala na mano, pa da bolj gledala. Še kakšno mnenje iz publike, prosim. Veliko se ukvarjamo z otroci, ne? Ampak starši se pa ne. Sem drugače učim kitaro, pa ukvarjam se z glasbeno terapijo in velikrat opažam, da iz kje izvira ta problem ne bi imela otroka. Noben se ne ukvarja starši po odnosi v družini. Se mi zdi tudi, da če bi na šolah nekako
pristopili k staršem kot avtoriteta, da imajo oni tudi odgovornost do spremembe. Učitelji ne bi imeli dela z vzgojo. Zdaj se pokvarjate z vzgojo, pač namesto, da bi podali neko znanje. Kaj pa v tem konkretnem primeru, pri Bramu, na kaj ste pomislili pri starših, me zanima? Ona pa ste se kregali, enkrat je bilo vse v redu. Ampak ne vem, če ste naredila dejansko kakšna sprememba. Film je bil tako prikazan, da je potem pač bilo vse idilično. Se mi pa zdi, da je dejansko za neko spremembo pač potrebno neko delo, tudi ker nima dela. Mogoče en komentar, kaj bi vi staršem rekli, ko bi se obrnili na vas? Ja, se obračajo. Se obračajo? Ja. Pa ste tudi seminar? Ja, imamo seminarje. Tudi za napisal sem veliko takole pošurco za njih, da lažje razumejo sebe, otrok in naprej. Predvsem je nekaj, te starši potrebujejo zelo veliko pogovorov. V inštituciji nimamo časa. Jaz si vzamem uro in pol. Privatni seveda. Medtem ko pa v inštituciji smo več kot 10 minut, 15 minut nisem smel med, ker drugače sem presegel tisto kvoto. In starši vedno vprašujejo še in se skušajo lajšati, ker je to za njih tudi zelo veliko breme. Vedno je čutek krivde tako velik. In jaz ga predvsem tu razbremenjujem. To je genetska dota, pač ni vzgoja, ni to, ne, so drugi faktori. Starši radi prihajajo, je pa nekaj res prednost. Ko bi take ambulante, kot jih imamo nekateri, bile pod koncesijo in bi lahko veliko več naredili, ampak noče socialno varovanje te slišata. Zelo veliko bi lahko naredili in pomagali tudi strokovnjakom na kliniki, pa na pedagoških fakultetah, so bi lahko pomagali s tem, da bi še in še to širili. No, jaz sem ravno pred enim tednom sem z Društvom etologov Slovenije se dogovarjal, torej za drugo leto, za 3 dnevni seminar, ki ga imajo oni običajno otroški startenje, da bo na redu, bomo obravnavali ADHD iz čisto vseh vidikov, torej medicinskega, pedagoškega, vzgojnega, familiarnega in družbenega. No in tam verjetno bo odbil zelo velik, tako da bomo lahko tudi več učiteljev ali strokovnih delavcev iz šol prihajali, da bi slišali iz prve roke najnovejše, kar je pri nas o ADHD-ju. Moram reči, da nismo tako odzadali, veste, ne v pedagoški stroki, ne v medicini. Tu se kar dosti naredi. Če vzamem recimo ta filmček, ki je veliko na slabšem, tam otroci, kot pri nas. Pri nas imamo srečo še nekaj socialističnega ostalo, tako da je medicina tu zraven prisotna, zelo veliko so šolske svetovalne službe še vedno zelo strokovne, moram reči, čeprav preobremenjene, ampak vendarle. Tako da jaz ta filmček sem dobil v roke, sem je gospa Živa to dala, in jaz ga bom pokazal tudi staršem v okviru osebnih obravnav. No, mislim, da smo na ta način starši dobili večje zaupanje in je pa nekaj. Tem ljudem je treba slediti dozvor. Veste, jaz obravnavam, moj najstarejši ADHD-vec je star 65 let. Obravnavam pa nekaj takih, tudi zdravnikov, tudi pedagogov, ki so stari 30 do 40 let. Je nujno potrebno tudi z njihovimi ženami govoriti, da bi prepoznali, da doskrat oni sami ne poznajo simptomatike. In mora biti nek strokovnjak zraven, da pokaže simptomatiko. Po meni so strokovnjaki, moji kolegi povedali, kaj je, so mi pokazali ogledalo, da sem videl, kje sem ADHD in kje je še kaj ostalo ADHD pri meni. Tudi zdaj, pri teh mojih letih. Vedno ostane, zato to ni zadeva, ki bi izvedela popolnoma s 15 leti. To se nosi naprej vse življenje. In je zato pomembno, da smo v šoli pristopimo čim drugače. Hvala. Hvala, ja, gospa, izvolite. Zdravljeni Nareča Marta, iz bolnišnične šole. Sem tudi del ekipe, ki dela v Društvu za duševno zdravje otrok in mladostnikov. Ko sem slišala kolega, je omenil problem dela starši. Naše društvo, seveda, ki vsi izhajamo iz prakse, seveda poznamo to potrebo in na naših seminarjih vključimo tudi izobraževanje oziroma povemo, kako delamo starši, na kakšen način naj pristopimo. To se pravi, tudi ta problem dela starši odpremo in slušateljem damo
svoje izkušnje in znanja, tako da to ni bela lisa, bom rekla. Se pa zelo strinjam, da je to potrebno, ker veliko staršev teh otrok ima sama lastno izkušnjo, slabo izkušnjo, ker pred leti seveda bila ta moka že zelo neprepoznana in to so tako kot je gospod rekel, nesrečni ljudje, nesrečni otroci. Tako da dostikrat preko staršev lahko bistveno bolj pomagamo otroku kot direktno samo otroku. To je ena stvar, druga stvar, ki bi jo rada omenila pa, da zelo tisti, ki delamo pač na otroški psihiatriji in se srečujemo z različnimi, oziroma celo Slovenijo, ne bom rekla tako, šolami in starši, vidimo veliko belo liso na kadrovski šoli za pedagoge. Tam bi morali se izobraziti mladi, da bi imeli temelje in osnove za delo potem z našimi nemirneži. Premalo kadrovska šola da študentu. To je naš pedagoška fakulteta je danes kar na zatožni klopi, tako da dobro, da imamo Alenko. Želimo si, da... Imamo 3 pedagoške fakultete, jaz ne govorim samo za našo. Torej, do bolonske prenove je bilo pač vrtičkarstvo pri nas v Sloveniji zelo popularno, verjetno je še zdaj. Samo hvala Bogu to drugo pravo vrtičkarstvo, vzgajanje zelenjave. Ampak strokovno vrtičkarstvo pa upam, da bo počasi se osulo. In tako zdaj je lani prvič ima 4. letnik razrednega pouka, 4. letnik dvopredmetnih vezav in 4. letnik likovnikov pri nas na pedagoškem fakulteti v Ljubljani predmet inkluzivna vzgoja. In na tem predmetu sodelujemo in specialni pedagogi in socialni pedagogi. Se pravi, da poskušamo nekako podati ta znanja. Predmet je enosemestrski, tako kot vse, in je v tisti množici teorije, matematike, fizike, tehnike, ne vem, kaj vse imajo, v bistvu, tako so mi pa člani študenti rekli, ena osvežitev, zaradi tega, ker je pristop drugačen. Jaz sem jih najbolj naprimer peljala v Kinodvor gledati film Fansko leso, ker je bil to uvodni film za seminar, ki smo ga imeli za socialne pedagoge, ki delajo v vzgojnih zavodih, sodelovanje staršev, ki je tam enako ključno ali pa še bolj ključno, kakor pa za otroci, ki imajo. Lahko jaz pohvalim v tem primeru Kinodvor. To je najljubši kino. Ravno včeraj sem nazadnje sedela v njem, cela vrsta, z vnučki smo gledali Mesečka, različno stanje so bili čisto zganjeni. In Kinodvor dela male čudeže, ne samo, da nas izobražuje, ampak iz nas dela eno tako skupnost, nas tudi povezuje, dobimo velike informacije, zdaj bo kolegica Šapulija, slovensko društvo za na internet, ga drugač človek niti ne bi vedel. In mi postajamo res ena vzorčna, se mi zdi, družina drugače mislečih tudi in srčno odprtih in izobraženih tudi s pomočjo Kinodvora in zato bravo Kinodvora. Jaz sem v bistvu še nekaj sem želela reči. No, to ravno, ko smo se pogovarjali, pedagoška fakulteta in tako naprej. Ja, jaz ne bom rekla, jaz sicer sama sem hodila na filozofsko fakulteto, pa na fakulteto za družbene vede in bom tako rekla, sem ravno najprej sem to hotela, zdaj vem, ko sem se na koncu faksa, sem se v bistvu odločila, a bom šla v novinarske vode v učiteljske in zdaj vem, zakaj sem šla v učiteljske, ker v razredu me ni strah govoriti, tukaj me pa je. No, ampak skratka, kakor bolj, tudi Manca Košelj je bila moja profesorica in bom tako rekla, zelo veliko smo se naučili podatkov, zelo veliko smo se naučili stvari, ne vem, sama sem tudi, pa sem imela same 10, pa sem dobila Prešernova nagrado za diplomo pa vse in tako, ampak prideš v razred in potem je tam kup otrok in si srčno želiš to delati in vidiš v temu nekaj in enostavno ne veš kako kaj in potem dobiš še kakšnega takega otroka in si tako
čist zmeden, čist zrud in pač, kot je rekla gospa zraven mene, če ne bi imel te notranje v bistvu volje, to, kar bi te gonilo v bistvu naprej, ne, da boš sam ti našel, potem v bistvu ne bi preživel, ampak bi umrl že po prvem letu. Sicer jaz ne mislim, da so starejši učitelji za odpisni kakor, ker jaz jih gledam z velikimi očmi in rečem, blago, ne, pač oni so to že poštudirali. Ampak se mi pa zdi, da s premalo znanja v bistvu tudi tega poučevanja pridemo v službo. In v bistvu tudi, če si želiš rabi zelo veliko energije, da v bistvu vse to tudi pač odkriješ, ne. In meni se zdi, da sem pač vse posvečala tej službi, čisto vse, predno sem šla zdaj na porodniško, zdaj pa, ko bom prišla iz porodniške, pa ne vem, kako bom, če ne bom kar zamenjala službe. No, malo ste hecam, ampak hočem reči, da res zahteva v bistvu ta služba celega človeka in se mi zdi, da bi poleg tistih informacij, ki jih imamo, potrebovaš tudi kaj drugega, oziroma informacije še o čem drugem, no. Tako da, smo slišali, se pedagoška fakulteta odpira, tako da v Ljubljani se stvari poprskajo tudi. Mogoče bi še to rekla, mogoče pedagoška fakulteta še ni tudi taka težava, ne? Ker če pogledamo filozofsko fakulteto, ne? Mi učimo od 6. razreda naprej, ja se iste težave se pojavljajo, ampak na filozofski fakulteti pa zelo malo slišiš o kakšnih drugih stvarih. In jaz sem slučajno v bistvu nekaj s pedagoško fakulteto v bistvu sodelovala čisto po akademski ravni in sem se v bistvu tam zelo veliko naučila teh drugih stvari, ki mi filozofska fakulteta ni dala. In kaj pa vsi mi drugi, ki še drugje študiramo, ne na pedagoški fakulteti, ne, kaj pa z nami, ne. Sicer, tako bom rekla, filozofska fakulteta je ta krasna znanja, se pravi, v zvezi za slovenistiko, ne, v mojem primeru, zelo te nauči razmišljati, zelo te nauči študirati, poglobljeno razmišljati o stvari, ampak kaj pa vse te druge življenjske stvari, vzgoja, kako v bistvu dela to razredu? Delo v razredu pa zahteva še mnogo več. Darja, bi še nekaj v sodelovanju s starši? Ja, sem začela bom pa tle, ker ste vi končala. Ne? Jaz dejansko vidim učiteljevanje kot odnosni poklic, kar pomeni, da lahko dobimo krasna znanja. Jaz sem dobila na pedagoški fakulteti ogromno znanja, pa ogromno nastavkov tistih vprašanj, kaj ne se pa zdaj še učim pa kje. To, da pa potem v razredu, ne sploh to resno vzame, na začetku je sami sebe, ne, pa še drug, ne, je pa stvar potem nekako osebnostnega zorenja, ki pa mora vsak svojo pot. Tako da tukaj naprej pa dejansko je tisto občutek, da sem pa sama, je po mojem čisto realen. In iz tistega je treba potem četrati naprej. Ne. Fakulteta, kjerkoli izobraževalni program ti da pot, tunel, po katerem boš hodil, ampak kako so spoznajo, da je pa dejansko naša stvar, da bolj iščeš. Ne. In tukaj je ta Zavesi, da smo mi to dobili, no? Da vse ta program je socialno-pedagoški serij, da je prav temu namenjen, smo to dobili. Zdaj, kar se tiče pa sodelovanja starša, pa sem to rekla, ker sem videla v filmu en del biti tako čudovito prikazan, ne? Tega dela, kako lahko neko vzgoja staršev, ne? Ker mi se lahko rečemo, da je neprimerna, permisivna ali pa karkoli, je čisto funkcionalna za družino v enem določenem obdobju. Ko pa otrok pride v drugo obdobje in cela družina pa ni več funkcionalna. In mi pogosto starše odbijemo s tem, da že kot nek odnos, kot nek, kako temu rekla slovensko besedo, attitude, ne, jih malo obtožimo, malo obtožujoče delujemo do njih, ali pa kar zelo. In v tistem trenutku izgubimo. Dejansko moče več komunicirati z nami, postajajo barikade in se vemo samo ping-pong, kdo je bolj kriv. Dajte nas pomaga, da mi pridemo z vašim otrokom v šoli do tega. In tukaj se mi zdi, da je možnost, način videnja, kako lahko tle partnerstvo postavimo. In to je samo dobro otroka. Če se remo pa ping-pong, ne, oni so krivi, ker niso zgodili, ne, mi imamo pa zdaj probleme, ker je ne šteka med, pa ni doslednosti, smo pa mislim na barikade. Kako je lepo Barbara rekla, ne? Otrošno v bistvu izrazila. Ja, povabilo, ne. Jaz mislim, da povabilo mora priti z naše strani, ki smo profesionalci. Ne, iz staršev, ko oni so starši. Ja, mislim, da smo bili zelo izčrpni, da smo veliko tem odprli. Najlepša hvala vsem gostom in seveda vsem, ki ste sodelovali s